Ena izmed ključnih stvari, ki se jih vodje v modernih organizacijah morajo zavedati, je, kje se skriva tista največja zaloga učinkovitosti v njegovi ekipi. Dejstvo je, da ko ljudi ocenjujemo, a paše v našo ekipo ali ne, in tudi mogoče, ko jemljemo človeka v službo, vedno gledamo več ali manj njegov talent. Se pravi, v čem je talentiran, kakšne kompetence ima, katero izobrazbo ima, kaj je delal že prej, kje je bil uspešen in tako naprej. In na osnovi tega največkrat izberemo človeka za svojega sodelavca. Po drugi strani pa pozabljamo na to, kako se bo ta človek ujel dejansko v naši ekipi. Če smo prej gledali, kako dober delavec je, moramo enako globoko pogledati to, kako dober sodelavec je. Kar pomeni, kako paše v kulturo naše ekipe, kar pomeni, kako mu ljudje zaupajo oziroma on zaupa drugim, kako medsebojno komunicira in tako naprej. Se pravi, šele ko pogledamo oba pola, kako dober delavec in kako dober sodelavec je, takrat lahko rečemo, ta človek dejansko paše v našo ekipo. In ravno v medosebnih odnosih med člani moje ekipe se skriva največja rezerva, kajti sinergija, če je pravilno sestavljena, če timsko delo res funkcionira, bo tim dosti bolj učinkovit, kot če je to samo seštevek določenih talentov, samo seštevek določenih dobrih delavcev. Se pravi, v našem timu moramo imeti dobre delavce, ki so izbrani lahko na osnovi CV-ja, in dobre sodelavce, ki pa nastanejo v bistvu z vzgojo že od malih nog in pa potem, kako bo človek, kako bo vodja vzgajal kulturo v svoji ekipi, na katerem je treba pa konstantno delati. Se pravi, timsko delo se ne zgodi samo od sebe, na timskem delu je treba načrtno delati in če bomo vedno fokusirani na to, kako dobre delavce imamo in hkrati, kako dobre sodelavce imamo, potem bo učinkovitost našega tima lahko največja.